Vse vas najprej prav lepo pozdravljam iz župnije Trebnje. Glavna ulica skozi Trebnje se imenuje Gubčeva cesta. Med stanovalci te ulice je tudi družina Pintar. Povabili so me na kavico v nedeljo ob 14. uri. Ko je bila ura 13:55, sem pozvonil. Gospa Marija mi je odprla vrata. Voščil sem ji dober dan, prav tako tudi očetu Franciju, sinu Miranu ter hčerkama Marinki in mali Urški, ki so že bili v dnevni sobi. Zakaj ste prišli 5 minut prej, kot vas je povabil ati, me je takoj vprašala prvošolka Urška. Mami Marija jo je pogledala po strani in ji ostro rekla, ne sprašuj. Zakaj ne bi smela vprašati, je zbegano odgovorila Urška. Ne, sem ti rekla in pika. Oči Franci je modro prekinil mini spor in mi rekel, hvala, ker ste prišli. Naš srednješolec Miran obiskuje prvi letnik v Novem mestu in ima težave pri matematiki. Slišal sem, da ste že mnogim pomagali. Prav rad sem odgovoril, kar je človek prijel, naj rad posreduje še drugim. Veste, moj oče je bratu in meni že v prvih letih osnovne šole podaril veselje do računanja. Ko pa sem bil star toliko kot vaš sin Miran, mi je govoril, ko boš šel v cerkev k maši in čez čas, ko boš imel dekle, pojdi 5 minut prej. Zakaj, ga vprašam. Glej, v cerkev pojdi zato, da župnik ne bo hud, k punci pa zato, da te drugi fant ne bo prehitel. Sedaj, ko sem duhovnik že 30. leto, se v duši razveselim za modre očetove nauke. Pazim, da sem točen pri začetku maše in k temu vabim tudi vernike. Kar se pa fantov tiče, sem želel nadaljevati. Prestregla me je mala Urška in na glas rekla, zdaj pa vem, zakaj našemu Franciju ne gre matematika. Zakaj, smo jo vsi samo s pogledom vprašali. Ker ima dekle, je z gotovostjo odvrnila Urška. Ne bo držalo, je odvrnila mami, saj meni Franci vse zaupa. Pa povej, kako je ime, če res veš, se je oglasila do sedaj tiha šestošolka Marinka. Ime ji je Veronika. Prisluškovala se mu, je razlagala Urška, ko je govoril po mobitelu. Večkrat je omenjal njeno ime. To pa ni lepo, tega ne bi smela storiti, je mami ostro rekla in pogledala Urško. Kako pa naj bi sicer vedela, kako je ime njegovi punci, se je branila mala. Oče Franci je modro prekinil mini spor in rekel sinu Franciju, glej, prava ljubezen je v čakanju. Tako človek dozoreva. Tudi mi dva z mami sva počasi odkrivala in spoznavala drug drugega. Poleg tega je sedaj pred teboj šola. Ker pa si normalen fant, te razumem, da rad pogledaš kakšno dekle. Sinu Miranu so se zasvetile oči. Rekel je, naša mala navihana Urška ima delno prav. Res sem se pred 2 mesecema s prijatelji večkrat pogovarjal o Veroniki. In večkrat sem šel mimo nje. Ali slišite Mirana, kaj pripoveduje, je skočila mala Urška Miranu v besedo. Povedala sem vam, da je njegovi punci ime Veronika, pa mi niste verjeli. Spet ne delaš prav, zakaj si stehla Miranu v besedo, je mami okarala malo Urško. Zato, da boste vedeli, da tudi jaz kaj vem, čeprav sem najmlajša pri hiši. Oče Franci je modro prekinil mini spor in vprašal sina Francija, daj,
povej nam odkrito o tej Veroniki. 16-letni Miran nam je mirno razložil. Mislim, Veroniko, tisto Veroniko v naši ulici sredi Trebnjega. V mesecu decembru, posebej pred Božičem, so mnogi moji prijatelji šli v trgovino Veronika. Kupovali so petarde in marsikaj drugega. Tudi mene je mikalo, je nadaljeval Miran, a spomnil sem se, kako smo pri maši molili in peli. Slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem. Zato sem se premagal. Čutil sem v sebi boj. Kako pa si se počutil kasneje, ga je ati Franci vprašal. Vsi smo še bolj pozorno poslušali njun pogovor. Dobro, vesel sem bil, da sem premagal slabo v sebi, nam je razložil Miran. Ni zmage brez borbe, je zaključil ati Franci. Šestošolka Marinka je po kratki tišini dodala. Na več mestih v Trebnjem sem videla plakat Bodi zvezda, ne meči petard.